Evo, tole je generalka za kolokvij, ki ga Slovensko društvo za filozofijo športa organizira na dan 24. novembra, Zoom kolokvij. Jaz bom generalko naredil zato, ker bom tukaj bistveno več povedal kot, da je tole zvečer, predvečer kolokvija, kot jutri v pol ure, v bistvu v 20 minutah. Se ne da nič povedati. Zdaj pa tu, kjer bom pa poskušal malo voda narediti, pa povedati tisto, kar se mi zdi smiselno, da povem. 20 minut se res ne da, pa še neka pol vprašanja. Namreč, Svetovni dan filozofije športa, ne vem, ali je to po UNESCO-ju, kakorkoli že, v četrtek je bil, prejšnji teden. Jaz sem se javljal v živo, ker se mi je zdelo prav, da tistim, ki jih to zanima, predstavim vzpostavljanje katedre za filozofijo športa na fakulteti za šport pred 20 leti. Tista katedra se je takrat vzpostavljala tako rekoč zaradi moje intervencije v športologijo. Takrat sem veliko pisal ne samo o psihoanalizi, ampak o ideologiji, kar po mojem videnju sicer bolj gravitira v sociologijo. Ampak ko se je že ta katedra takrat vzpostavljala, sem pa, ker sem pač študiral študij epistemologije, 2 podiplomska sta bila iz tega področja, se pravi epistemologija, ki gravitira sama po sebi, ali pa gnosiologija v filozofijo. Problem spoznavanja spoznanja, spoznavna teorija. In to je bilo tema 2 podiplomskih študijev. Torej, prvi sem ga imel tam na fakulteti za šport, oziroma sam magisterij bolj na psihologiji, je tematiziral psihoanalizo motivacije. Na drugem sem se bolj z ideologijo ukvarjal, vendar smo mogli tudi epistemologijo tako rekoč usvojiti, vedeti, zakaj se gre, kdaj neko mnenje lahko konkurira v sektor spoznanja s predpostavko, da je spoznanje nemogoče. Mislim, to je že višja matematika, da za recimo fakulteto za šport. Torej, da vsako mnenje, ali pa sploh kakršnokoli mnenje, ne more biti spoznanje. Največ, kar si v znanosti lahko pridobimo, je popolno prepričanje. Zdaj, to tam difoci svoj čas niso vedeli in jaz sem moral intervenirati z raznimi filozofskimi teksti v to stroko in ji razložiti, da njihovo mnenje še ni spoznanje. Njihovi pogledi na šport so pa še najmanj resnični, oziroma torej nikakršne veze z nekim spoznanjem nimajo, ampak gre za njihove poglede, njihov nek nazor, poglede na šport, ki so lahko popolnoma drugačni. Kdo si bo zdaj dovolil ali pa ima pravico, da bi svoj pogled na šport razglasil, da je zdaj to strokovno, tako se mora gledati. No, pred 20 leti sem jaz to 25 suvereno spodbijal in fakulteta za šport se je lotila ustanavljanja katedre za filozofijo športa, tako rekoč zaradi mene. In to sem prejšnji četrtek na dan filozofije, Svetovni dan filozofije, tematiziral. A zdaj v torek na tradicionalnem kolokviju o filozofiji športa, ki ga organizira Slovensko društvo za filozofijo športa, letos bo to Zoom kolokvij, Zoom konferenca, kjer nas bo kar nekaj predavalo. Jaz bom dobil teh dobrih 20 minut oziroma pol ure, še z nekimi vprašanji. In to, kar sem rekel, pa bom govoril o Freudu in filozofiji. Ampak tisti filozofiji, ki jo jaz vidim, da je relevantna. Namreč moje mnenje je, da je filozofija postavljanje pametnih vprašanj, ne pa dajanje nekih suverenih pametnih odgovorov. Meni pravijo, da imam nek dar za analitično sklepanje.
In tam moj analitični dar jaz uporabljam, ko problematiziram spoznanje, tudi v psihoanalizi. In ko sem jaz pisal tole šport skozi psihoanalizo pred 20 leti, nesojni doktorat, to je 100 strani namenjenih epistemologiji oziroma spoznavno-teoretskim pomislekom oziroma spoznavnemu skepticizmu. Jaz se sprašujem, kako lahko jaz nekaj trdim, da je res, ko elaboriram interpretacijo športa. Tako kot je Freud interpretiral sanje, sem jaz interpretiral šport. Ampak to gravitira po mojem videnju v psihologijo športa. In vedno sem si jaz sicer prizadeval biti znanstvenik, tako rekoč psiholog, in pomisleki tistih Silva Kristana, ki so oporekali mojemu sodelovanju v katedri za filozofijo športa, je bil v tem, da sem jaz v bistvu bolj pašem na psihologijo, ne pa v filozofijo. Sam tale Kristan ni vedel nič. Ni vedel niti to, da ideologija moja, ki sem jo jaz problematiziral v svojih teorijah, knjigah, da gravitira v resnici v sociologijo športa. Zato je bil nek Krešo Petrovič upravičeno zadet v knockdownu, ko je bral mojo ideološki paradigmo v športu, ko pa se je že vmes država. On je bil capo di banda na področju sociologije športa. In jaz govorim o ideologiji. On pa pojma ni imel, on je bil pravnik. Tam je imel neko mojco Dipona Topič, ki se je inštaliral. Zdaj, tudi ona je tam nekje podiplomske delala kot jaz, enega od mojih podiplomskih na ISH-ju, tudi ona je tam magistrirala, kaj je, doktorirala. Ampak njena sociologija ni tisto, kar smo se tam učili, recimo. Ampak je furanje tako rekoč neke ideologije. Treba je, morali bi, oba spola enaka v športi. Kje bo ta oba spola v športu enaka? Moj doprinos k filozofiji športa je bil tako rekoč problematizacija spoznanja kot takega. Psihoanaliza športa pa gravitira dejansko v športologijo, kjer sem pomedal pred svojim pragom in želel sem razložiti, kaj sploh šport v resnici je. Pa so me trpali na filozofijo. Filozof sem že bil, ampak v tem epistemološkem kontekstu. Sicer sem pa v resnici gravitiral v sociologijo športa in psihologijo športa, svojo psihoanalizo in teorijo ideologije. No, na tem kolokviju torkovem 24. ob 16:30 bom pa govoril, soočil bom Freuda oziroma psihoanalizo, neke segmente njegove psihoanalize s filozofijo in to s spoznavnim skepticizmom. Kako mi vemo, da je nekaj, kar Freud trdi, resnično res. Oziroma Freuda bom tako rekoč zelo nerad spodbijal. Nakazal bo neke bistvene pomisleke skozi spoznavni skepticizem. Descarta, Kanta, Sokrata. Namreč Freud je leta 1908 in o tem sem jaz predaval na licenčnem seminarju 10. septembra letos, Hotel Bernardin, Portorož, trenerjem alpskega smučanja. To ne prvič, že nekajkrat sem tam predaval, druge panožne zveze se me nekako otepajo ali pa bojijo. Moram pa reči, da to svojo filozofijo športa, malo spoznavni skepticizem, malo ideologija, malo psihoanalize predavam v tej ekspertni skupini, ki je ustanovil Olimpijski komite skupaj s fakulteto za šport, kjer poskušamo oplemenititi z 10 strokovnjaki, jaz sem ta 10. Predmet se je upeljal zato, ker nisem smel na psihologijo jeti, pa tudi zato, ker filozofija ni bila nikjer vključena. No,
filozofijo športa oziroma filozofijo športologije oziroma humanistiko športa, športologije, jaz predavam v tej ekspertni skupine in to selektorjem, vodjem trenerskih skupin na panožnih zvezah, vodjem reprezentanc, se pravi najvišji stroki, ki jo Slovenija premore na olimpijskem komiteju oziroma na teh panožnih zvezah. Neki selektori morajo te neke izpite delati pri meni, oziroma jaz dajem neke vprašanja z področja, jaz bi rekel filozofije športologije, filozofija znanosti športologije ali pa športoslovje, reče se pa filozofija športa. No, ko sem tem trenerjem alpskega smučanja razlagal, malo se dotaknil Ilke, sam to, da sem jih malo tako rekoč pritegnil, pozornost, da sem pritegnil, tem trenerjem je bilo treba pač unesti neko dodano vrednost. Ne. Moja osnovna teza je, da športnike ni več tistih časov, po mojem videnju, da bi mi športnike psihično pripravljali. Je že dalj časa, pa že od vsega začetka, ker pač srce imam tle vezano na psihoanalizo, ki je miselni koncept, ampak tudi psihoterapija. Jaz kot psihoterapeut ne skrivam tega, da tudi psihoterapiram, ampak ne samo te paciente, tako rekoč, ki pridejo k meni, enega sem danes tukaj imel, ki je bil bolj deležen svetovanja. Nekateri pa rabijo psihoterapijo, kakšni psihiatri mi jih prepošiljajo, oni jih filajo s tableti, jaz pa z besedo, pa iščem po nezavednem, brskam, kaj tam v otroštvu je takega potlačenega, izrinjenega, da je treba sterapirati, da se stvari predrugačijo, da simptomi izginejo, da človek da se udobno počuti v svoji psihi, v svoji duševnosti. No, jaz sem že od vsega začetka mnenja, da je treba športnike sterapirati, ne da jih je treba psihično pripravljati, nekateri tudi se da na hitrico psihično pripravljati, ampak večina njih mora imeti intervencijo v njihovo nezavedno. Brskanje po otroštvu, kje se napadajo odpori, naprimer, do zmage. Kaj v nezavednem jih spotika. In zato je potrebna terapija. Nisem letos imel ambicijo, iskreno ambicijo, še pred covidom, da bi predaval nekemu slovenskemu združenju psihoterapeutov, na Rogli imajo te tradicionalne študijske dneve, kjer sem jaz že parkrat bil. Nazadnje sem se pojavil par let nazaj in Tomaš Flajš je rekel, sej, gospod Vodeb, vi ste zelo nedobrodošli tukaj. Se je zmotil, je rekel, nedobrodošli. Da nisem dobrodošel, se rekel, čakajte malo, kakšen sem? Dobrodošel? Ne, zmotili ste se. Jaz sem nedobrodošel, ker se tako dobro zmotil, in vsi tam so pa, ja, zmotil si se. Nisem bil dobrodošel, še manj pridem do besede, ampak jaz sem se tam javljal za besedo, niso mi mogli zdaj dati golega otoka pa zažgati na grmadi. Lotus mi je pa tale Groza Rozmanova, Andrej Rozman Groza je o meni govoril tam na enem skeču, sem ni vedel, da sem bil tam prisoten. Torej, jaz sem prisoten, zelo rad bi predaval, zato ker bi psihoterapeutom dopovedal, da je treba določene tipe športnikov, ki imajo probleme s psiho, sterapirati. Ne pa psihično pripravljati. Jaz sem jim tako rekoč serviral novo tržno nišo, čeprav športniki so brez denarja. Ampak vseeno, nekateri imajo in treba je športnika sterapirati, ker ima nek odpor do zmage, ali pa se kaznuje, ali pa ne čuti tistega, kar bi moral čutiti, da lahko gre suvereno v svetovni pokal in pričakuje, da bo zmagal. Vedeti moraš, da si ti sposoben zmagati. Vedeti, ne si želim pa upam. Vedeti moraš, da zmagaš. In o tem je govoril Freud. In jaz sem želel psihoterapeutom servirati to mojo idejo, da v bistvu morajo oni biti tisti, ki so odprti za športnike, ker morajo terapirati športnike. Ker športni psihologi tega ne znajo, niso sposobljeni in niti ne vejo,
da za določeno psihično pripravo športnikov je treba najprej terapijo opraviti. Razvozlati vozle, ki športnika, športnico spotikajo, in potem mogoče malo sanirati, pa kak flajšter dati čez kak konstrukt nezavednega dvoma, ne, v resnici pa treba v tisto gnojno rano zarezati, odpreti, popucati gnoj, pa zašiti, pa šele flajšter gor. Pa čaka, da se zaceli in potem se zgodijo vrhunski rezultati. To sem hotel letos predavati. Ne gre za to, da je to letos odpadlo, ne, ker tudi COVID je opravil pa njih svoje in tam so neke zoom zadeve bile, ampak ne sme imeti zraven, ne prepustijo me zraven, ker sem prepovedan, šokanten, ne vem, kaj še vse mi očitajo. Ne vejo pa, da imam jaz neka znanja. No. Eno od teh znanj bi želel predstaviti na tem kolokviju med Freudom in filozofijo, ker Freud leta 1908, kot sem začel, zastavi prodor v to karakterologijo in govori o tem spisu Karakter in analni erotizem, o analnem karakteru. Freud je upeljal tako rekoč nevrotični značaj, znamenit nevrotični značaj. Psihologija se ukvarja z nevrotičnimi značaji, oziroma značaji, karakteri. To je stvar psihologije. S tem, da imajo tam kopica nekih drugih konceptov, pa teorij, Freud je pa tako zastavil. Ne? Zelo konsistentno, elaborativno, mi če kaj ne vemo o človekovi duševnosti, gremo malo Freuda pogledati in Freud je vse razložil. Zato sem jaz recimo zelo konkurenčen pri čemarkoli. Zanči tam nekje v Jančah eno vse po strelu, ali pa unak si roko odžagala na pobudo psihopata, ali pa ki je, gospeti tam poklal tistega svojega fotra, ki je bil mesar, ne, psihologi jecljajo, jaz pa drdram z rokava. Ampak ne toliko zato, ker imam samozavest, ampak zato, ker psihoanaliza elaborativno gleda na človeško psiho in potem se jaz lahko razgovorim o Zlatku Čordiču, ki je danes smetil tistemu kreku, da se mi je krek prav v smilu, ali je Nulu, ali Breiviku tam gor, ki je tistih 80 postrelil, ali Fritzlu, ki je svojo hčerko 24 let natepaval, ker nima tabujan cesta, to je stvar ljudi pa, ne. Jaz lahko govorim o čemerkoli. Zato, ker vem, kako človekova duševnost deluje. Psihologi so vam malo mrzli. Skratka, ta psihoanalitični elaborat meni omogoča marsikaj v športu, ampak do marsičesa sem pa zaradi tega, ker poznam spoznavni skepticizem, tudi kritičen. In danes bom kritičen do tega Freudovega izleta v karakterologijo, začel je 1908. leta, potem je pa 1916. leta dokončal to svojo intervencijo v karakterologijo z nekim spisom naslova Nekaj značajskih tipov, ki jih srečamo v psihoanalitičnem delu, ne pri psihoanalitičnem. Tako je prevajano v tej knjigi Spisi o umetnosti, ker govori o Lady Macbeth pa Richardu III. To so pa Shakespearovi neki junaki, ne? Zato so Freudova karakterologija je v teh spisih o umetnosti 20 let nazaj ta knjiga je šla pri nas. Tam je to elaborirano oziroma predstavljeno. No, v tem spisu iz leta 1916 Freud govori o 3 značajskih tipih. Freud je bolj govoril o deformacijah osnovnega značaja, karaktera. Deformacijah. Govoril je o izjemah, zelo pomembna klientela, jaz bom rekel, vrhunskih športnikov, ki vejo, da so izjeme, zato zmagujejo. Ker jim zmaga pripada. Tako je Freud razlagal, ampak skozi umetnost, like, ki jih je Shakespeare skreiral v svojih tragedijah, dramah. Govoril potem tudi o propadlih zaradi uspeha. Se pravi, imaš ti uspeh, kaj je rekel Rok Petrovič,
Veste, da je on raztural ko mladinc. Pri 16-18 letih je bil svetovna zvezda, potem se pa ni pobral iz krize, tako rekoč nikoli več. Jaz sem bil sošolc, z njim smo se veliko pogovarjal na mojem prvem podiplomskem študiju in je razlagal, kako je Polk že končal kariero, kako je on, pod 30 let je bil star, še vedno premagoval prvokategornike, ki so testirali smučke Rossignol. Ampak on se je umaknil, ker je tako rekoč propadel zaradi uspeha, če se freudovsko izrazim. Ne? Potem so pa tukaj še neki storilci iz slabe vesti. Sam sebi zagode, ker ima slabo vest. Tam zdaj, da ne bom slovenske športnike diskreditiral, pa bi jih lahko, ker jih kar poznam nekaj, ki imajo slabo vest, pa so sam sebi zagodili življenje z neuspehom. Tam je bil en Thomas Morgenstern, to je bil pa smučarski avstrijski skakalec, biser, zmagovalec, vse živo. In pol je pri ne vem kjerih 26-27 let, ki je postal mladi očka, z dolgoletno partnerico, punco, in pa se je lepo spečal za kos poscanega mesa svojo fizioterapevtko. Ona bivša, torej še kar aktualna, mu rodi dojenčka, on je pa zapusti z dojenčkom in gre s to fizioterapevtko. Transfer se mu je zgodil in kontratransfer, čustovanje, zaljubljenost, no se pa naveličil, ne? Kjer se pa ne naveliča po, koliko sta bila 8 let ali koliko sta bila skupaj, ali celo več. Ne? Dolgoletno partnerico je zapustil z dojenčkom. In sem parkrat tako razbil, tako se je razbil, da glava peče, pejte gledat, ampak se je pol nazaj na gliku in pol ves polomljen, komi se je pribil reprezentanco ali pa se mu celo pogledal skozi prsta in mogel biti nekdo drug, ne vem zdaj, ali za kjer olimpijske igre je šlo, on je na svojih zadnjih olimpijskih igrah spet zmagal, pa je bil glih komi zašit pa iz gipsa ven. Prej je dvakrat se tok razbil, ker je rabil kazen, ker greh je imel, rabil je samo še kazen. Bil je storilec svoje kalvarije zaradi slabe vesti, ki jo je imel, ker je pustil bivšo z dojenčkom, pa šel s psihoterapevtko. Ok, tudi fizioterapevtke znajo biti psihoterapevtke. To sem jaz recimo Ani Širšem rekel, Leo, ti si zdaj tista, če mene ni, boš ti tolo Ilko malo v red spravljala. Ne, tako Neška Poljanšek, Tina Maze, pa tako naprej. Ne, zato sem se fino zmotil, psihoterapeutka, fizioterapeutka. In ta Thomas Morgenstern se je zapletel s to svojo fizioterapeutko, ki mu je tudi psihofino balzam za dušo in je bilo vse super. Ne. Ni bilo vse super. Pol se je polomil, pri 28 letih je nehal. Ne, to so zdaj vidiki psihične priprave športnikov v povezavi z deformacijo značaja. Ampak ta znanost, ne, to bi bila psihologija športa, oziroma Freud je pač govoril nasplošno o ljudeh, ki so propadli zaradi uspeha. So življenjsko uspeli, potem se jim pa zgodila bolezen, pa šlo vse navzdol, propadli zaradi uspeha. Ali pa nekateri so uspeli, ker so imeli kalvarijo tako, da so čutili, da jim uspeh pripada. To je v športu zelo pomembno. Bokseri tam iz nekih Bronx zakotnih ulicah, tam rastejo, meni pripada, gre v ring in zmaga. Pride v svetovni vrh, se pa vsi padejo nazaj v tisti Bronx. Ne? Ampak oni čutijo, da jim pripada to. Ne? Jaz bom pa te tezi oporekal. Ne? Filozofski pogled na te tri tipe, oziroma deformacije značaja, oporeka tej Freudovi tezi in jaz kot Freudovec, zagrizen psihoanalitik, bom tako rekoč Freudov ali pa sam sebi oporekal. Skliceval se bom pa na Stevena Bradburyja. Tega je pa v slovensko filozofijo športa upeljal Lev Kreft, zakaj sem mu izjemno hvaležen. Ma sicer nekaj zdrse, tudi tam je nekaj blatil tam po Beogradu, ampak nič hudega, v objemu nevednosti. Je pa Stevena Bradburyja predstavil
nam, ki se ukvarjamo s filozofijo športa, na enem od kolokvijev par let nazaj, in jaz tega Stevena Bradburyja in Kreftov ekspoze uporabljam, ampak Kreft ni prišel sam do nekih, ne vem kakih filozofskih spoznanj, ampak je bral tolo Heather Reid, L. Reid. In 6. poglavje neke njene knjige oziroma teksta z naslovom Aristotelov Peterobojec. Ena revija Sport, Ethic and Philosophy iz leta 1910 je ta filozofinja predstavila Stevena Bradburyja in njegovo najbolj nezasluženo medaljo vseh časov iz leta 2002 Salt Lake City, enkrat sem imel predavanje, pa sem rekel Lake Placid, Salt Lake City leta 2002, 18 let nazaj, ko so, zdaj ne vem, če je to še, hitrostni drsalci imeli disciplino 1000 metrov hitrostnega drsanja znotraj hokejskega igrišča. Korejci, Japonci so bili najboljši, ta je pa Avstralec, bil je v svetovnem vrhu, ne vem, 10 let. Nikoli ni nič dosegel. Vedno je bil favorit, pa se mu je zlomila noga. Ga je nekdo povozil, mu strgal mišico, porezal, počeno lobanjo, ves je bil polomljen. Ne? Ni da ni, kaj vse je on pretrpel, pa nikoli nič dosegel. Na svojih zadnjih olimpijskih igrah je pa Steven Bradbury dosegel najbolj nezasluženo medaljo vseh časov, zlato medaljo. Zato, ker so se njegovi konkurenti, se to, da je prišel iz četrtfinala v polfinale, pa v finale, že to je bil čudež. Potem, ko bi moral zadnjo mesto osvojiti, 6. ali 5. ali kjer je bilo zadnje, ne, mogel je priti do finale in tam bi bil zadnji. In kot tudi zadnji, tudi 5-10 metrov za tisto skupino, ki se je borila za medalje, on vozil. Zadnjo krivino so se oni zapletli in odleteli kot knof od gata tisto bando. Steven Bradbury elegantno pride v cilj, zmagovalec, in so mu žvižgali. Ki je dobil medalje, so mu vsi žvižgali. In filozofi s tolo Heather na čelu so se začeli pa spraševati, kako je to možno. Ker filozofi imajo pa idejo, ker so to modri ljudje. Ne? In zdaj, če niso zaletavi, pa se neki ven mečejo, ko naši filozofi, ki se gre še neko politiko. Ne? Normalen filozof, najprej, tako je rekel Ivan Urbančič, molči do 50 leta, pa začne govoriti. Ker takrat je modern. Ne? In potem so te filozofi rekli, da je to nemogoče, da bi tako nezasluženo medaljo ta Steven Bradbury dobil. Ne? In pa so analizirali vso njegovo športno ali pa življenjsko kalvarijo. On je vse narobe bilo z njim. Zdaj je tam na znankah nekih avstralskih, ne, kot čudež. Ne. In pa so ti filozofi, ta filozofinja Heather je to predstavila filozofski, športološki javnosti in rekla, da je to po njenem videnju ali pa videnju filozofov ena najbolj zasluženih zlatih medalj na olimpijskih igrah. Ker je Steven Bradbury imel resnično tako kalvarijo, vedno je bil v vrhu, pa nikoli dobil medalje. Ne? In zdaj, ta Steven Bradbury ni bil izbranec v svojih lastnih očeh, oziroma tudi, če je bil pa rekel, meni pa pripada medalja in bi dal nadkompenzacijsko vse od sebe in bi kot naš Pogačar tam v Tour de France narediti zadnji kronometer in bil abnormalno boljši od, ne samo od Rogliča, od vseh. Ne? Steven Bradbury je čist, rekel, v outsiderskih pozicijah bil tam elegantno zadnji, dokler se on niso pobili med sabo. In pa je zmagal. Ne? Se tale ženska govori tako, kot bi v stari Grči govorili, ko so neki grški zmagovalci olimpijskih iger dobili zmago, ker so jim bogovi tako namenili. In je imel zasluženo športno srečo, govorijo filozofi. Ne? Zdaj to, da so mu bogovi namenili zmago, to je interpretativno mašilo. Ne? Ko ne veš od muke, kaj bi,
pa rečeš, ja, so bogovi. Ne? To malo na prvi pogled, to malo iztrte zvito. Ne, Freud bi rekel, da je bil izbranec, ne. Sam kako boš ti izbranec, pa čuti, da si izbran, da zmagaš, če so oni hitrejši kot ti, samo v zadnji krivi niso se oni zapletli in zabili tisto bando. Zdaj tvoja psiha, da si ti izbran, nima kaj proti tem, lahko si ti izbran v polfinalu, četrtfinalu, pa skozi šivankino uho, in pa če ti nisi, on je že bil starejši po 30 letu, ne, ampak se je ne zmagal, ker se je nekaj naredilo, nekaj božjega, nek božji čudež, ker Bog pa ne pozabi, da mora biti pravičen. In reče Bog, ne, zajebal sem, ne, leko, ki je tale moj Steven trpel, pa nikoli ni nič dobil, pa mu bom jaz pa to pomagal krivico popraviti. Evo, naj ima medaljo, ne, zdaj govorim po kmečko. Ampak kako mi vemo, da to ni res? Zdaj pa je ta spoznavni skepticizem, ne. Kako mi lahko trdimo, da ni nekaj božjega, nekaj, kar je stvarnik, ki je pravičen, ali pa pisec matrike, če se hollywoodsko izrazim. Ne, ali pa nek višji ki je pravičen. Kako ni on to naredil? Ker pri Bradburyu bi lahko bil on tisti. Če že ni aktiven ali pa ne intervenira v te izjeme. Namreč Freud je govoril o izjemah, ki si zracionalizirajo svojo verzijo resnice, si prikrojijo svoje gledanje na svojo usodo in doživijo neke zmage v svetovnem vrhu, medalje na olimpijskih igrah, svetovnih prvenstvih, pokalih, da to doživijo uspeh iz principa. Ker v svoji psihični realnosti kujejo načrte, češ, vsem je šlo v svojem življenju narobe. Vsem je šlo narobe. In zdaj meni iz principa pripada svetovni uspeh, svetovna slava, užitek, ki je vezan, identitetni užitek, če ti zmaga svetovno prvenstvo, to je identitetni balzam za dušo. Več od tega ni, da si olimpijski prvak, ne, če si športnik, ne. Ampak ti prej moš pa trpeti, ko hudič na križ prbit. Da ti čutiš, da ti pripada. In Freud je govoril, da navadno reveži ali pa hendikepirani, da ima nek izvorni hendikep, ki je lahko siromaštvo ali pa hendikepirano telo in se ti kot odškodnina, ker ti tok tuhtaš, ne, kako jaz lahko tok trpim, zakaj sem jaz tok nesrečen v tej svoji življenjski kalvariji s telesnim hendikepom ali pa svojo revščino, zakaj jaz ne morem v karieri, v enem poslu ali pa v ljubezni uspeti. In potem te ljudje, po Freudovem mnenju, toliko pričakujejo, da jim to pripada, da se jim to pol to samo prerogbeno, iz nezavednega ven diktirajoče, zgodi ta uspeh. Morajo pa imeti življenjsko kalvarijo. Pa pride psihična realnost, torej v psihično realnost nezavedna tendenca, da se zgodi odličnost. In nezavedno kot centrala moči nekoga zalaga, da proizvede neka odličnost v poslu. Ali pa v neki drugi karieri, umetniški, jaz govorim pač o športni, Freud ni govoril o športu. Vse v tem kontekstu ne. Freud je bežno omenil šport. Ne. Freud se športom sploh ni ukvarjal. Ne. Skozi lik Richarda III., Shakespeareov lik, je to Freud razlagal. Se pravi, da obstajajo izjeme, ki nezavedno čutijo, da jim pripada uspeh. In skozi to umetniško delo to tam razložil. Filozofski, spoznavno-teoretski pomislek pa je, kaj če je to stvarnik, Bog, dosegel, ker je pravičen in rekel, ne, če sem pa telem toliko zagodil doslej v življenju, potem mu pa ta uspeh, karierni, kakršnikoli, pa pripada.
odškodnino za kalvarijo, ki je prej imel. Kako mi vemo, da ni nek stvarnik to naredil? Pa še tam neki astrologi bi rekli, pa se tomu piše uspeh v zvezdah, ne? Astrološka napoved, pa tako naprej. Mnogi športniki grejo tam iskati neke rezervne ideje, da se dvignejo, ne? Vse mi piše, da bom dobil medalje, in ko zve, da mu je to usvojeno, potem gre sproščeno na olimpijske igre in ker ve, da mu je to usvojeno, pride do placebo finte in dejansko, ne, je briljanten. Pa ga pa vprašajo, ja, kako pa to, ja, se mi tudi v zvezdah to piše, ne. To je trik. To sem jaz trenerjev že svetoval tistim športnikom, ki verjamejo horoskop, da izdelati karto, če tudi je lažna, samo da on verjame, da mu je usvojena, ne zdaj glih medalja, ampak neka športna odličnost, kronana z vrhunskim rezultatom. Ne. Kako mi vemo, da ga v primeru teh izjem za psihični fenomen? Ne? Kako je Freud vedel? Ne? Freud ni bil ne vem kako filozof, čeprav je skozi trdil, da je napaka psihologije ravno v tem, da se je oddaljila od filozofije. To je že res. Ampak on je vselej znanstveno pristopal k razumevanju človeške psihe. Bil je pa resnično jezen na psihologe, psihiatra, neurologe, kar je on bil, ker so se oddaljili od filozofije. Ampak filozofija v njegovem času, pa v njegovi percepciji ni bila ravno taka, kot jo jaz vidim. Ne? Sej, pa takrat je bil Nietzsche, pa so bili Kant, recimo Descartes. Čeprav kategorični imperativ, etični, je Freud Kantu malo oporekal. Ne? To je zanimivo vedeti, ne? Pa se s tem spopasti. Zakaj je Freud oporekal Kantu glih na točki kategoričnega imperativa? Ne na kopernikanskem obratu, ne? Tem znamenitem spoznavnem skepticizmu, ne? Da absolutne resnice ni, da vsak subjekt proizvaja lastne resnice, ni se s tem ukvarjal. S kategoričnim imperativom se je Freud ukvarjal, ko je problematiziral vrednost Kanta. No, torej, moj pomislek je v kontekstu teh izjem, da je Bog pravičen, ali pa svet je pravično narejen. Zle ljudi, pokvarjene ljudi nekje doleti kazen. Ne? Se pravi, zdi se, da obstaja nek vrhovni nek vrhovni logos, nek stvarnik, Bog, ki pa skrbi, da zadeva pravično izpade na tem svetu. Ne? In tiste izjeme čutijo, psihološko čutijo, da so izjeme, ker so imeli kalvarijo. In kako zdaj mi lahko rečemo, da je ta psihološki mehanizem, kako je Freud lahko rekel, da je psihološki mehanizem odločilen, da je nekdo uspešen nekje, ali pa bom rekel v športu, psihološko moš ti vedeti, da ti zmaga pripada. Ti moš vedeti, ti moš čutiti, da ti to pripada. Ko sem se jaz to ukvarjal, ne vem, s psihično, pa se še ukvarjam, jaz sprašujem trenerjev, koliko pa joka punca, ne? Ful skozi joka, sem rekel, to je v redu. Pa bo ona čutila, da ji to pripada, ne? Imamo, bo rekel, sem skozi sprašoval tudi Ilko, ne, koliko pa kaj s telemi solzami, ne? Ful, skozi depresija, skozi nek jok, skozi problemi, ni neke pozitivne, v enih športnikih, ki pa poznejo pa uspejo, ne. In ko jaz vem, kako kalvarično je biti v koži nekega športnika, rečem, psiho ima pa skalibrirano na to, da čuti, da mu uspeh pripada. Samo po drugi strani jaz ne vem, kaj je, če Bog, ki dela plane, pa reče, ne, jaz sem pa pravičen, zdaj tako joka cele dneve, ne, mu bomo pa dali zdaj olimpijsko medaljo, ali pa svetovni pokal bo zmagal. Ne? Kako mi vemo, da ni nek pravični nad nami in da se je Freud motil, ne? Da ni psihološki mehanizem tisti, ki je odgovoren za zmagovalno psiho, ampak je nekdo, pisec matrike, programa, ki je pravičen, reče, ne, tole bomo pa temu športniku dali, ne, ali pa umetniku, zato tok trpi. Ne. V enem
pop svetu, pop glasbi, recimo, uspevajo geji. Ja? Geji so klientela ljudi, ki najbolj trpijo. Par jih jaz terapiram, pridejo k meni na pogovore, to je njihovo življenje, to je ena sama kalvarija. To dnevno trpijo, ko hudič na križu. Ampak karierno, njim pa postanejo svetovne zvezde. To jim pripada. Zato, ker si toliko želijo, ker toliko trpim, bom uspel, ali je zdaj on rekel, Bog, čak, zdaj sem ti tebi dal, da zgej, vem, koliko trpiš, za uteho imaš pa tale svetovno slavo. Razumete, kako jaz poskušam s filozofijo, s nekim spoznavanjem skepticizmom, malo je zadeva religiozna, ampak pustimo zdaj to. Z nekim spoznavanjem skepticizmom poskušam intervenirati, pa se suvati Freudove teze, ki je v tej svoji karakterologiji naumil. Pa dam jaz ne vem, kar roko v ogen, da je Freud drži tako, kar paketno. Ok, imel neke zdrse. Ampak tukaj pa moram biti ravno zaradi Stevena Bradburyja, ker on pa to, če je vedel, da mu pripada, ni mogel on tam telepatsko spotakniti tune 4, ki so se zabili v tisto bando. Razumete, v čem je moj point? Ali je zdaj Bog tisti, ki ocenjuje, koliko nekdo trpi, ali ti trpiš toliko, da čutiš, da ti pripada uspeh? Freud je pa v drugem tipu še govoril o propadih zaradi uspeha. Nekomu, zdaj bom pa tako rekel, Bog nameni uspeh, pa si pa premisle, pa reče, neč, preveč uspeha sem ti dal, zdaj už pa malo trpel. Preveč sem ti namenil uspeha, sedaj te pa zdaj jebem v glavo, ti jemljem užitek nazaj, zdaj už pa še malo trpel. In pa pride propadih zaradi uspeha. Se jim dogodi svetovna slava, en mati ni kenen. To je celo življenje samo živo. Danes ga ni več. Moja generacija, to je par let nazaj umrl. Vmes je kalvarija imel tako, da je vse olimpijske medalje, največ jih je imel. Mogel prodati. Striptease je v strip klubu v nekem disku mogel igrati, zato da se je preživel. Bil je pa svetovni prvak. Najboljši vseh časov v skokih. To naši te Peterka ali pa Prevci se skrijejo pred Matijem Nikenenom. Ampak zdaj Freud bi govoril, da je propadel zaradi uspeha. V športu je sicer bil uspešen. Ne lahko bi, ne vem, Roka Petroviča klicali na pomoč ali pa teoretsko mislim, ker on je tudi imel uspeh, pa pol propadu, Ampak Freud je govoril ravno obratno, on je rekel, da je to vse psihični moment, da se nekomu zalomi ravno v času, ko v nečem začne uspevati. Ko se mu zvezde poklopijo, horoskop mu fajn piše, on zmaga. Pa se mu pa kaj, horoskop okoli obrne, pol pa ga pa žena psti, otrok ne more videti, ne vem, vse gre narobe. Vse gre narobe. Pa kaj vem, Eric Clapton. Vse je bilo narobe. Leila, you got me on my knees. On je imel že tam ljubavne scene z Georgeom Harrisonom. Že take traumatične. Ampak skozi je bil svetovna slava, na vrhu, še vedno je. Ampak Tears in Heaven je pa napisal zato, ker mu je otrok padel iz štuka dol z balkona. On ni mogel to sam sebi narediti. Zdaj nam rekel, da je hodič spotikal, Ampak kaj, če je neka višja sila? Freud je rekel, da ne. Ampak neki primeri so pa vendarle taki. Glih recimo Clapton. Ti ne moreš, ali pa ne vem, sem imel nekega v terapiji, sem imel srce pokvaril, vse živo, vnuk mu je umrl. Vse je narobe bilo. Ampak pa se pa je skazalo, da je bil človek pa pedofil. Če si ti pedofil, lahko sam sebi infarkt delaš. Ne moreš pa telepatsko sam sebi, zato ker si kriv, ker si bil pedofil, vnuka usmrtiti. To pa ne moreš. Kaj če obstaja? Ne more rekel hudič.
kaj če obstaja neka vesoljska zakonitost, nek kozmični red pravičnosti, neka univerzalna kozmična zakonitost, da vsak dobi tisto, kar mu pripada, nekdo pa, ko mu že nekaj pripadalo, ne dobi več. Kaj če to obstaja, ne? In tukaj je zdaj ta filozofija, ki spotika Freuda. Freud je govoril da se mu nekaj naredi iz neznanega razloga, tem, ki je propadel zaradi uspeha, da ima neko krizo, recimo izgubi športno formo iz neznanega razloga. Freud je govoril o samokaznovalnosti, navezujoč se na močan nadjaz. To je pa fotor, ne, Oedipov kompleks. Če ti nekaj narediš, te lahko v nečem, zaradi nekih čudnih razmišljanj, lasten nadjaz spotika. Ni nujno, da je to Bog, kozmični red, vrhovni stvarnik, karkoli, ne. Ampak ti sam sebe spotakneš, ker veš, ne, da si nekaj dobil, kar si dobil po krivici, ali pa si še imel nek greh, pa si kriv zaradi nečesa. Ne? Ker pa obstaja sicer nek tretji tip storilci slabe vesti, bom tudi pol povedal, ampak ne gre za to. Ne? Gre za to, da človek čuti neko nezavedno krivdo, neko konstrukcijo naredi in zaradi te konstrukcije sam sebi spusti nek neuspeh, ali pa se mu začne športna kariera sesuvati. Prej pa dobil uspeh, bil uspešen in pol Freud je navidezno rekel, ne, propadel zaradi uspeha. Ne. Ko se neka želja nekomu izpolne, je potem lahko to iztočnica, Freud je govoril, za bolezen, ki uniči ves užitek. Si imel uspeh, užitek, pa dobiš pa bolezen, si pa propadel, izpolnila se ti želja, dobiš užitek, vse je super, pa dobiš bolezen, zaradi katere si pol invalid ali pa umreš. In Freud govori o teh kontekstih propadi zaradi uspeha. Izpostavil, da je v ozadju, nezavednem ozadju, lahko močen nadjaz, ki v svojih konstrukcijah lasten subjekt sesuva. Neka nezavedna jedra so pač. To je Freud je šel v to smer in trdil, recimo, ne zaslužim si tega uspeha. V nekih konstrukcijah se ti to poraja v nezavednem in potem zboliš. Ali pa ti pade v športu rečeno športna forma in si v povprečju. Prej si bil pa svetovni prvak. Se pravi, si imel uspeh. Uspeh je pa sprožilec nekega procesa, ki te sesuje. Tak nek močan asketski nadjaz lahko preprečuje uspeh pa vrhunske rezultate, ki si jih že imel v mladinskih kategorijah, še kot mladinec si zmagoval na članskih nekih prvenstvih, potem se pa vse ostalo. Nek nadjaz je lahko tisti. Po Freudovem mnenju, filozofski pomislek pa je, kaj če je pa v ozadju nekaj kozmičnega, nekaj božjega, ne? Ali pa hudič, ne? Tudi hudič bi lahko bil. Ne? Tukaj je pa polemika, ne? Ali nadjaz, ki te kaznuje, samega sebe kaznuješ, ali Bog. To bi bil neko večno filozofsko vprašanje v tem kontekstu. Zdaj bi pa šel še v tolo tele storilce zaradi slabe vesti, ki se kaznujejo. Zato, da bi imeli lahko slabo vest, ker so v preteklosti v svoji psihični realnosti zaznali, da imajo nek greh in imajo slabo vest in se kaznujejo. To se malo sopada s tistim prejšnjim tipom, ampak to je posebna kategorija. Freud je imel te 3 tipe. Ampak ta tretji tip, storilci slabe vesti. Rabim kazen za nazaj, ker sem grešil in si zaslužim to kazen. In potem nezavedno hlepi propasti, propadlost. Se mu zgodi, ker ima slabo vest. Slabo vest imam, aha, sem kriv, zdaj rabim sam še padec forme ali pa poškodbo.
Zdaj se moram sam še razbiti, ker sem kriv za nekaj, kar si ustvariš v svoji glavi, ali si pa res imel neko nečednost. Ne? Sam do sebe si škodoželjen. Rabiš slabo dejanje, zagodeš ga sam sebi, ker se čutiš krivega, ker si nekaj nekoč naredil. Imaš nekaj, ne vem, športnice imajo incestuozne prebliske s svojim trenerjem in pa si nabija vest, ki jo peče, ker ji doma očitajo ti si pa zaljubljena v svoje trenerja, da se nož dol dala, mama, ne, upije. To mala, gledaj, ne boš, ali pa fotor, sam probi, da nož ti kaj zikar se dol dajata, ne smeš. In pol ta mala pa nič ne dela, ne, športnica, ne, 18-20 let stara, trener pa tam nekje deluje kot nek pohotniš, v resnici ima vest in se ne gre v teh transfernih čustvovanjih predaleč. Transfer deluje, ampak seksualnega lahko da si športnica, ne, masturbacijsko, kaj zaželi trenerja in pol zaradi pritiskov pa slabe vesti sebe kaznuje slabim rezultatom. Se pravi, kriva si, ker masturbiraš, ker imaš trenerja v fantaziji, rabim samo še kazen in pol je slaba na tekmi. Te stvari sem že imel, ne govorim na pamet, pač govorimo o športu. Ne? Slabo veš, že imam odprej, rabim samo še dejanje, da se lahko pravičeno sekiram, da se kaznujem in pol jokam. Sem bila favoritja, da zmagam, pa nisem zmagala. Ja, ker sama sebe nezavedno kaznuje za nek greh, ki ga imajo v svoji glavi. Se pravi, kriva sem in to si nezavedno očitam, zdaj rabim samo še poškodbo, slabo formo, slab rezultat, da oddelam pokoro za tisto krivdo. Lahko bi bilo pa tudi šlo v tole smer, se pravi, kriv sem že, ampak Bog me je šele sedaj začel kaznovati. Ja si lahko tak nek vernik, ali pa vernica, ne, pohota vseka, pa vernica prav, ja, sej, ni čudno, da sem kaznovana, Bog me je kaznoval. Nisem lahko to sama sebi naredim, ampak ne vemo pa, če je Bog res to naredil. Ne, ti pa zdaj ne smeš biti vsa pohotna, pa še tam z nekim trenerjem ga neki srat. Ker če boš to delala, ti pošljem kazen v obliki slabega rezultata. Kljub temu, da si favoritka, te bom kaznoval, ker si grešnica. Mi ne vemo, če to naredi bodi si hudič, stvarnik ali Bog. To se ne da vedeti. Ali pa neka kozmična zakonitost. Mi tega ne vemo. In ta pomislek sem pač upeljal v Freuda. Ne zato, da bi sam sebe sesul, nek mazohizem tudi se zganjam. Jaz dam roko v ogenj za te freudovske traktate, ki se jih da aplicirati na šport, ampak vendarle se mi zdelo korektno, da vpeljem nek filozofski pomislek v nek segment psihoanalize v povezavi s psihično pripravo športnikov. To se mi zdelo, ne vem, korektno in to sem naredil. Zdaj to ne vem, koliko časa traja. Že 1 uro ali pa 45 minut, se ni važno. Na kolokviju imel 20 minut časa, ostale bo pa za vprašanja. Zdaj tale generalka za kolokvij bo šla na YouTube. Kolokvij bomo pa videli, kaj bo prinesel. Hvala za pozornost.